Zagotovo ste prepoznali tole skladbo Led Zeppelin in Stairway to Heaven, stopnice v nebesa. Kako pripravno, kot da bi vedeli, da bomo nekoč 12. novembra ob 13. in 22. minut govorili o božjih štengah na Pohorju. Namreč okoljevarstvenik Primož Valant je javnost pred dnevi upozoril, da se s posegi na območju Pohorja, na območju božjih šteng, dela velika škoda. Namreč ob spravilu lesa je lastnik oziroma več lastnikov gozdov na tistem območju preoblikoval pokrajino, kar naj bi bilo popolnoma v nasprotju z okoljevarstvenimi principi, in Primož Valant je svoje opozorilo poslal tudi premijeju Borutu Pahorju. Ta se je na nek način pravzaprav odzval, saj so si včeraj teren ogledali tudi predstavniki različnih inšpekcijskih služb in bodo po nalogu vlade tudi tej oddali svoja poročila. No, zdaj Primoža Valanta tudi pozdravljam tule pri nas v studiu Radija Maribor. Dobar dan, hvala za povabilo. Z veseljem. Gospod Valant, vi ste se zelo vehementno odzvali na to, kar se dogaja na božjih štengah. Na svoji spletni strani oziroma na spletni strani civilne inicijative za zaščito Pohorja, narave in divjih živali imate vse dokumentirano, fotografije, video, posnetki, skratka, obilo materiala. Zakaj vas je se to tako dotaknilo? Ja, gre res za kompleksen problem in gre za neverjetno izjemno naravno bogatstvo nacionalnega in mednarodnega pomena, ki pa je zdaj, do sedaj najverjetne tudi iz varovalnih razlogov bilo v tišini in večja javnost tega ni poznala in ni vedela za to lokacijo, ker smo pač vsi tako želeli. Ne. Gre pa za isto primerjavo, zamišljati se, da se dogaja sečna in izdelava vlake z enim bagrom in v neverjetnih razmerah, globinah, v eno strmo povoče, kot da bi se to dogajalo v Pragozdu Šumik. Gre za tako rekoč enako zadevo s tem, da Pragozd Šumik je zaščiten, božje štenge in rebr sta pa zaščitena samo v Naturi 2000. Gre pa za dejansko sekundarni pragozd z neverjetno sestavo najlepših, največjih, najstarejših bukev in jelk, skoraj tako rekoč izvorno sestavo, res neverjetna, neverjetna lokacija z neverjetnimi razgledi, spektakularno, lahko rečem, ne, kamnite tvorbe, neverjetne. In res je to tako katastrofalna škoda, takšen poseg, ki ga noben ni pričakoval, nobenemu niti na kraj pameti ni padlo, da bi kaj takega se zgodilo lahko, ne, in to samo nekdo, ki vidi ti videi, ki jih imam jaz, fotografije stanje prej in pol, prosim si jih pogledajte na valant.biz, to je valant.biz, in tam si lahko pol sami predstavi, ustvarite, dejansko razumete, zakaj je takšna reakcija ljudi, nas in vseh ostalih, ker je to res neka katastrofalna, nepričakovan poseg in grozna zadeva. No, na vaše opozorilo so se odzvali tudi na Zavodu za gozdove in v Rušah na tamkajšnji izpostavi pravijo, da med drugim mogoče tudi to, da naj to območje ne bi bil sekundarni pragozd. Problem je tudi v tem, da so tam vsi gozdovi zasebna last in da omejitve niso 100-odstotne, kot bi bile za neko zaščiteno območje, za nek rezervat. Gre za to zadevo, da to pred par leti je to bilo v lasti države, to je bilo nacionaliziran gozd po drugi svetovni vojni, v nekem tistem obdobju, 2-3 let nazaj se to privatnemu lastniku vrnilo. Ampak dejstvo je, da zadnjih 50-60 let ni bilo tako rekoč nobenega posega in če so bili, so to bili minimalni posegi in stare štore, stare 20 let, kaj takšnega lahko prištejete na prste ene roke na tem celotnem področju. In tudi v prejšnjem obdobju nazaj, stoletja nazaj, dejansko so bili posegi minimalni in zaradi tega, mi pravimo temu sekundarni pragozd, in zaradi tega je to takšne stanje, dejansko kot v pragozdu Šumika. No, mogoče dajmo prisluhniti gospodu Alojzu Pucku iz Zavoda za gozdove. Zavod je namreč tudi urgiral in gospod Pucko bo pojasnil, kako je potekala komunikacija s strankami oziroma z lastniki. Ja, te stranke so podale vlogo, to je bilo konec letošnjega poletja, zavod je ustrezne postopke sprožil, pregledal teren, strankam celo odsvetoval izdelavo nekih novih vlak, ki so si jih pač zamislile v nekoliko niže ležečem predelu, kjer se dejansko prečka dva sorazmerno ostra jarka, ki sta res nestabilna, tako da smo jim tam odsvetovali. Tu je pa šlo za razširitev obstoječe poti, kjer je bila neka varianta, da se izkoristi pač trenutno danost. Uporabljena tehnologija je bila tudi predpisana. Je pa res, da v samem postopku mora stranka pridobiti še določena dovoljenja in soglasja, kar je v našem elaboratu bilo zapisano, ampak teh dovoljenj in soglasij pač enostavno do trenutka, ko je bila že ta vlaka do neke mere
izdelana oziroma rekonstruirana, stranka ni predložila in zavod v tem primeru je zelo hitro na osnovi obvestila občana dveh dneh že podal prijavo ustrezni inšpekciji. Torej je pravzaprav lastnik prehitro posegal v gost, preden je dobil... Lastnik je prehitro posegal v gost, preden je dobil ustrezno dokumentacijo. Čigava soglasja pa bi še moral dobiti? Lastnik oziroma investitor je na podlagi te našega izdelanega elaborata vlak, potem imel nalogo, da na upravni enoti Ruše sproži postopek za pridobitev dovoljenja v naravo, dovoljenja za poseg v naravo. Bo zdaj ta dovoljenje mora biti dobil naknadno? Ne vem. To je pa stvar upravne enote in seveda Zavoda za varstvo narave Republike Slovenije, ki daje usmeritve oziroma neko mnenje, neko poročilo ustrezni upravni enoti. No, sama ocenjujem, če tudi gre za v bistvu zaseben gost, ne, katerega lastnik do neke mere lahko van posega, je škoda takore kot že storjena. Ne, da ta gost se nahaja na območju Nature 2000, torej na zaščitenem območju in če gledam recimo fotografije, primerjave oziroma ki ponazarjajo zdaj rezultate teh posegov, moram reči, da so bile storjene kar rane na to območju. Ja, zdaj, se ste vi to ogledali? Zelo ogledal in ne enkrat, ampak večkrat, zato ker je pač glede na to, kam so bile vse poslane prijave, se seveda od gradbene inšpekcije, inšpekcije za okolje, inšpekcije za gozdarstvo, pač vsi želijo to zadevo ogledati, zato zelo dobro poznam situacijo. Vam bom pa povedal tako, pričakovanja nas ljudi okoli gozdov so zelo različna. In to, kar nekdo vidi kot škodo, lahko nekdo drug vidi kot neko drugo priložnost ali pa kot neko možnost. Mogoče gospod Valant, niti ni toliko sporna sečnja kot preoblikovanje pokrajine, kaj menite? No, s tem se jaz ne strinjam. Sporna je in sečnja in sam ta poseg za izdelavo vlake. Eno in drugo. In, spravim, za nas je to sam poseg, tudi sečnja je dejansko zločin v takšno okolje, na takšen način, v takšni količini. To so 150-200 let stara drevesa. Neverjetno, mislim. To je takšna groza in da se ti zamišljate, to je nekaj 200 let stavlja in zato se podira neverjetno. Ne. Grozno. Ne. Poleg tega pa moram dodati, ne, kar se govori dejansko na tem področju do zdaj, obstajala samo ena prečna preko tega grebena, poprek je šla ena dejansko minimalna vlaka, ali bi temu rekli dejansko, bi lahko rekli peš pot, ki je širine pol metra in dejansko lahko samo en človek hodi včasih, sta to na konji, mogoče tam kaj hodili, pa malo kaj so sekali, ne, Pucko pravi, da so z nekimi malimi Fergusoni to delali, ampak to je bilo res minimalno in minimalni posegi so in tudi drugače, se pravi, ni nekega gradbenega posega nikoli bilo to noter in zato je naša reakcija takšna in zato je ta poseg v ta vlaka popolnoma nesmislena in dejansko grozna. Ne. Koliko globoke so tiste brazde, ki jih je videti na vaših posnetkih na spletnih stranih? Jaz sem to dejansko točno zmeral in tudi moje palce so tam nastavljene. Moje palce je ena visoka približno 127 cm, tako da si lahko zračunate. Gre za minimalno širino 3 do 4 metre po celotni dolžini, tega to je dolžina približno 1 km. In globina v samo strmino navzdol, torej pa tu nekje 3-4 metra najverjetneje še več in najširših delih, nekje na ovinkih, je pa to celo 10 metrov širina. Ne? In zdaj si zamišljate, za ene peš poti pol metra na videih prejšnjih in fotografija z leta 2000, si lahko to pogledati, kakšno je to bilo prej in kakšno je zdaj. To je katastrofalna sprememba. Ne? In moramo se zavedati, to je strmina, to je dejansko, da že fest erozija tukaj pristopna in ta kamnina ne, razpada magmatskega izvora in dejansko je tu nonstop pristopna erozija, velika strmina in že to samo od sebe se krušči. Jemeliše, drevesa samo od sebe pade od starosti in tako dalje. In zdaj vsakšen poseg bo plazove sprožil, ob vsakem velikem dežju bo erozija delovala in vse se bo samo rušilo nazdol. 420, 15, 55, če mora biti komu kaj leži na duši, gospod Valant, mi dva pa nadaljujeva. Mogoče da bi prisluhnil še gospodu Pucku za izhodišče njegove izjave tole, da gre pravzaprav za zaseben gost na posebnem območju, kjer posegi niso zaščiteni, kot bi bili, oziroma omejeni, kot bi bili v rezervatu. Kolikor bi pa to dejansko bila zaščita kot nek rezervat, so pa posegi prepovedani. Samo v tem primeru temu ni tako. Da je Natura 2000 ne pomeni, da je to rezervat, to pomeni, da se v območjih Nature 2000 določene gospodarske dejavnosti lahko izvajajo, vendar pod določenimi pogoji. Obstaja zdaj kakšna možnost, sprašujem kot laik, da lastnika čaka tudi kakšna kazen? Ja, lastnika, glede na našo prijavo, ne vem, ali ga čaka kazen, vsekakor je v postopku pred gozdarsko inšpekcijo, oni vodijo postopek po svoji.